Pozdravljeni. Tokrat sem se odločila, da greva s Piko prenočiti v gost in še enkrat narediti vse, kar sem do zdaj probala narediti. Zdaj so bili lepi dnevi, sonce je bil, pa ni bilo časa iti v gost, pa se igrati, zato ker je bilo drugega dela ful velik, treba je brade porezati, treba je bilo ptiče gnezdilnice, po drevesih nastimati za novo sezono ptičjo. Tako da, evo, danes je dan, ki sem sicer začel s soncem, zdaj je pa ura dve in se je kar dobro pooblačil. Tako da jaz sem tudi načrtoval, da bom šla šele ob dveh. Šle bova pa tja v tiste gozove, ki jih tam dol vidite. Tole, evo. Tam dol še nikoli niso bili, tako da sploh ne vem, kako je. Nekaj slabo uro imamo do tja. Se pravi, pol šestih je tema, ja. No, takrat moram narediti vse, kar sem se do zdaj vadila narediti. In to tako prav zares. Sabo imam spalno podlogo, spalko, pribor za kuhanje, za obleč toplo, ker ne vem, kaj bo čez noč. Za Piko nekaj, za jaz tudi za njo. Tako da, da vidimo, kako bo preživeli današnji preostanek dneva in kakšna bo noč in kakšno bo jutro. Se vidimo. Evo, tole so ti gozdovi, v katere sem namenjena. Sva namenjeni iz tistega hriba tamle gor. Lahko zgleda, ja, hriba zgleda, kot da bi lahko šla samo naravno zdol po hribu, pa so v gozdu, ne. V mestu tri vodna telesa, večji potoki oziroma, ne vem, dva potoka, ena reka, kakorkoli. Ne gre, moraš čez most. Ta gost sicer deli pogled na dve vasi, zato sem si ga zbrala, ker predvidevam, da noter ni veliko ljudi, če je sploh kdo. Tudi jaz se še nikoli nisem sprehajala po njem, tako da okrog so, na tej strani so njive, na oni strani so njive. Tako da bi znal biti zanimivo, mi zanima, koliko je očiščeno, upam, da ni, ne? Da bo veliko materijala za postavljati, da bo tako pesenca, no. Tako da, še malo, okrog morava iti, ker klede so same njive in po blatu ni zahodati, ampak še malo pa so na svojem cilju. Evo, zdaj sem prišla v ta gost, tam ne glih vidim srnce, samo malo, da se bojo videli. Ne vejo še, da smo mi tu. Ne vem, če se vidi tam tisto zelenje, tam je sicer ena hiša. Ne vidi se. Moja Pika tudi še ni skontra, da so srne letele čez njive. Zakaj sem se odločila, da bom kar tukaj nekaj postavila, da se moram odločiti samo, kjero drevo bom vzela. Ali bom vzela tega le tukaj, ali bom vzela umale tamle. Na V, pa še enega imam, paci. Ampak se mi zdi, da bi bilo fajn, da sem tukaj nekaj, zato ker imam tukaj ful veliko materijala za postaviti hišo, ne, vidite. Žagali so, podelali so drevesa, ostali ogromno enih vej, tudi tukaj dol. Tako da materijala je kar nekaj in bi bilo malo noro, da hodam nekam ful globok, pa potem ne, moram vse to nositi s sabo, če imam tukaj na dosegu roke v bistvu. To je to, kam ima človek preveč na razpolago, pa ne ve, kam bi se dal. Vidite, tudi to se lahko zgodi v gozdu. Tako da zdaj se bom razpakirala in grem si postavljati zaklonišče. Bo pa definitivno na tem veju, zato ker mi je to ful lahko, no. Eno dolgo vejo postavljam čez, malo več kot 2 metra mora biti, da jaz lahko ležim. Jaz sem 1,80 m. Pa potem širina, pa potem ribe kost, to bo mala malca, 1, 2, 3. Tako da, evo, grem delat. Evo, ura je 3:15. Malo že dež pada. Če hočeš ugotoviti, koliko se lahko hitri z postavljanjem zaklonišča, ne bo zdaj šlo vidi, koliko mene, boste ugotovili, da ste res lahko ful hitri. Tole sem naredila, tole je moje ogrodje.
Seveda mora biti pet malo šir, zaradi pike, da se ima kam dati. Zadeva je zelo podobna tisti prejšnji. Obrnila sem se tja, zato kaj v tisti smeri je cesta in če kdo pride, pride pač po tisti cesti. Spet sem malo spodaj podstavila tega. Tako da zdaj moram še gor nametati nekaj, kar bo potem zadržalo listje. Po moje to travo, kaj tukaj je kar veliko te suhe trave. Trava proti nimam. Ja, pa mogoče še malo teh tanjših vej, tako da v roku pol ure mora biti tole narejen, drugače bom jaz čisto mokra, nisem noč vzela sabo za nalašč. Ura je 4 in rabila sem v bistvu eno uro, da sem naredila tole, kar vam bom zdaj pokazala. Morate vedeti, da dež pada, mislim, rosi prozoprno, tako da sem mogla ful pohiteti, kar pomeni, da sem delala eno uro to, kar je, ne. Hvala Bogu sem vzela sabo tole zadevo, da si lahko pokrijem vsaj vhod. Drugače bi še kar domov, ali kaj, ampak drugače pa zaklonišče zgleda takole. Zdaj, zakaj sem dala gor to plastiko, ta senčnik, zato, ker bom prele spodaj še zakurila, zato, da lahko sedim. Notri takole, zelo natesno bo spiko. Skoč čekiram, če so kaj kakšne lukance, ampak niso. Zdaj, kaj gor sem si dala suho travo najprej, ker ta vrh mi je res pomemben. Pri prvemu nisem to bila dosti pozorna. To sta dve nosilni, pa potem vse ostalo, kar ste videli že. Zdaj, kaj sem naredila neka vrata. Ne moram jih vplesti, zato, ker nimam nič tazga, bi mogla pač rezati neke žive veje, ampak ne bom. Tako da sem to si naredila provizoriš. Zaklonišče v bistvu bom na ta zaklon dala potem tole mojo za dež, vetroko, vodoodbojno, tako da ne bo mokre. Zdajem pa še za kurt. Da si saj čaj skuham, če sem že kle, ne si nekaj skuham. Zdaj kle imam, evo, že po suho travo nosim. Jo mrvim, ker ni nobene breze, da bi si lahko ljubje poprobala z njo, tako da se bom kar s to suho travo mogla pomagati. Nekaj sem si nabrala, ampak rosi. Tako da eto, to je to. V eni uri. Malo še uro pa pol. Pa bo pa tema. Pa bo pa noč, pa pa gremo. Ne vem, bom videla, kakšne pika, kople, ful ma dela. Če bo ful srana, bo kar v zoni zakazan. Ne, hitam se. Tako da to je v bistvu to. Bom videla, me zanima, kako bo dež držal. Veter bo, za veter ni problem, to smo že videli prvni prejšnji, da je čisto ok. Drugače pa bomo videli. Pustimo pa se presenetiti. Ne zgleda obetavno. Ampak mogoče mi rata. Zakaj je fajn, če se gre true hiker preživeti v naravi? Zato, ker imam vedno zraven še rezervo. Seveda, za kurt nisem mogla. No, dobro. Najbolj še ne znam, a ne? V mokrem vremenu za kurt. Ok, vaja dela mojstra, če mojstr dela vajo, ne, ampak evo, imam gorilc, ker sem ga pridno si zaslužil neko večerjo, to pogoda je pa pokrita, mogoče mi zjutraj rata, za jutra ni čaj, bomo videli, kakšno bo vreme zjutraj. To je še ena taka stvar, ne, kaj imajo preživeti v naravi. Lučka, ki se vedno besaš gor, da imaš po roki. Ja, evo, pika je umrla. Prijedna je bila, Nina ima jela večerje, ampak vse ima brikete, sam jih očitno ne bo jedla. A pa še predgodi. Pika, boš jedla? Tu imaš? Na.
Pojej. Pojej, bom zaprla. Fazan. Fazan. Ja, kar dobro, da špada. Vidno bolj. Bomo videli. Ne, če bo ful dež padel, se znam obleči, pa idem domov, ne? Kam greš? Ne. Tam ima zajest. Kje ima zajest? Tu ima. Ne. Tu, Pika, tu, za tvoje briketi. Ne moreš to sprto, veš, bom zaprla pol. Pridejo druge živali lahko. Ej, Pika. Ptička je, ja? Fazanje, etaka ne boš ujela, no? Lahko bi nam ojela večerjo, ker si 3 ure kopala, ne? Sem nam vedno lahko jame sam miši. Miš znal jet. Zajca pa žal ne. Kaj zdaj? Bo čaj, ne bo čaj? Bo čaj. Evo. Evo, ura je 6. Zunaj je čista tema. Ne, itak ne imate, kaj videti tema. Pika tukaj, ramene, hej, ljubica. Kaj je povedala? Za mano je zato, ker ne gre v gost. Da pa tudi ne more iti v gost, zato, ker sem vrdila ta vrata. Taka vrata. Tu sem dala čez. Ja, je bilo kam malo zoprno, če bi ne bi imela tega. Naslednjička bom popravljala. Ko bom delala novo zaklonišče, moram malo drugače narediti. Sem se, če ne bilo pika, bi počist, ok, bi se jaz tja nota dala čez konc, pa bi bilo vse ok, ampak tako pa, pač sem jaz v zuni. Ja, če imate psa, morate pač, ne, a veste, pa psa, pa nahrbnik, pa tako, zadeva kar velika polarata, ni več to eno malo zaklonišče. Glavno moram 6 zarele spati, da vidimo, kaj se bo po noč dogajalo. Upam, da kaj slično, ko sem živalco. Se v bistvu še ni čista tema, jaz lepo vidim. Vko rapne, kje 45 minut, da se navadi na temo. In redko, da je ful tema, da se res nače vidi. Če se sprašujete, če so ljudje, kdaj je tako hodili po noč, pa tako. Kaj so partizani, kurirji? Ja, in še doprejo, ne. So, v starih časih so ljudje imeli teren okrog sebe nasodiran v nulo. So vedeli, kje se spušča, kje se dviguje, kje se kako gre. Ne, mi danes pa znamo, ne vem, mikrovalovko počekati, kaj oni ne bi znali, ne. Mislim, jaz se ne znam. Glavno, to je to. Zdarjeva spati, ko v Beful obožujeva, da nam drček pada. To mi je res. To mi tako spavam, tako da ne moram biti po koncu, tudi ne vem, zakaj bi bila. Pa da vidimo, kaj bo prinesla noč. Ura je pol enih, zjutraj kaplana me tukaj dal. Kar ni glih v redu. Mislim se ne, da imamo kaj spodi, ampak malo počas prhaja k Piki to. Tole ne bo v redu. Mislim, ni bilo v redu, če bi bilo nekje Bogu iza nogo, pa da ne morava noč. Pol bi mogli pač tukaj zdržati, ampak kak le spodi. Tudi nekaj malo kapla, dobro, ni glih nekaj groznega. Imam vozo odbojno spalko, tako da ni panike, ampak se vidi, da je malo mokro. Ne bo, da se obličeva, pa greva domov. Se je samo 1 uro sva od doma sva. Ja, mislim, da nima smisla, da kaj le še 6-7 ur zdrživa. Strajeva. Ja, tole definitivno ni v redu, kaj le. Ja, tako je to. No, sej, nekaj smo vse en spali.
smo vse sprobali, da vidimo, kako to zgleda zdaj, ja ne, če. Postavljajo zaklonišče in hoče spati, da špada. Tega ponavad ne delajo, kot da špada, ne. Ja, I wonder why. Ja, tako. Grejo si med obleč, počas, pa pičiva domov. Superca. No, vidite. In zdaj prodave prije to, da človek se zna v gozdu orientirati. Drugač bi bilo tole pa zdaj le štala prijeti ven. Tako da, evo, greva domov na suho. Misija končana. Evo, jutro po noči. Sem prišla pogledati kraj zločina. Pokažem zdaj, kakšno je. Tako da, če bi ostala tukaj, niti ne bi bilo to grozeno, ne. Tukaj je zmočil, tukaj je mokro, ampak mislim, da je bil to prvenstveni problem, zato ker je iz une plastike gor tekel v curku, ker tole vse spodje je pa tam nekje. Tole je definitivno suho, ta del je ves suh. Tako da preživela sigurno bi, ne je bila tako mokra, kot če bi bila na prostem. Ni pa toliko tega, da bi res zadržalo. Zdaj z mojim ognjem ne bo nič. Jaz sem, kar se tiče tega projekta, zdaj končala. Naslednji projekt bo mečka naprej v gozdu. Mogoče kakšen tak dan, ko ne bo toliko dežja, toliko vlage. Ja, se bom potrudila maksimalno. Zdaj, tale drevo mi je ful dobro služil. Se mu zahvaljujem za pomoč, za sodelovanje v projektu. Nekaj teh njegovih mladičkov sem dala ven, ko sem si postavljala zaklonišče in sem obljubila, da bom jih posadila nazaj. Zdaj ne bom jih posadila tukaj. Ampak jih bom nesla domov in jih bom pri sebi doma posadila na vrtu. Ja. To je to. To je glavno ta moj projekt. To zaklonišče. Sama zadeva je ok. Kaj ni ok, moram popraviti naslednjič. In sicer moram naslednjič narediti tukaj malo naprej. Se pravi, ko sem palce, ki bojo gledali malo naprej. Da imam pokrito, ne, ta vhod. Še malo daljše mora biti za mene, ker moram, ne, svejati, to treba vse upoštevati. Te korenine, tukaj ne moreš ležati. Pa, če bo pika, mora biti širše. Absolutno širše. Tako, da bo na komod. Evo, to je to. Lepo se imejte. Adio.